Lepo pozdravljeni, bodoči študent je prava. Močno se spominjam svojega informativnega dne, ko sem se s Primorske pripeljala v Ljubljano in me pričakala gora snega. Komaj sem se prebila do fakultete in se spraševala, kako bom jaz to naredila, kako bom opravila vse te izpite, kako bom opravila letnik, da bom imela zaslužene počitnice. Imela sem ogromno vprašanj. A pravih odgovorov bolj malo. Iskala sem informacije pri sošolcih, starejših kolegih, profesorjih, v knjižnici, skratka, skoraj vse povsod, kjer se mi je ponudila priložnost. Vse te informacije sem si skrbno zapisovala. In v tretjem letniku mojega študija se mi je porodila ideja, kaj če bi te informacije v obliki knjige predala naslednjim generacijam. In tako je nastala knjiga Kako študirati pravo skupaj s profesorjem dr. Cerarjem, kjer sva zbrala po najnem mnenju ključne informacije, ki vam bodo zagotovo pomoč pri vašem študiju. Vendar knjige nikoli niso bile dovolj. Treba je biti aktiven, se udeleževati predavanj, imeti stike s kolegi, biti radoveden in spraševati. Vse to je tisto, kar je vodilo študija, kajti tako lahko pridete do uspeha, ki si ga želite. Vendarle pa vam svetujem, da knjigo natančno pogledate in naštudirate, kaj ti vam bo omogočila, da preskočite kakšen korak, kjer bi morda porabili več časa, kot si želite. Želim vam uspešen študij in vse dobro.